Ok, lep pozdrav. Preden začnemo, bomo pogledali temo naslednjo. Par vprašanj. Koliko vas meni, da je trenutno stanje človeštva na Zemlji dobro, ustrezno in dolgoročno vzdržno? Verjetno nihče. Če menite to, potem vam ta predstavitev ne bo zanimiva v bistvu. Ali pa vam ne bo podala nobene pomembne informacije, ki bi se vam zdela pomembna. Torej drugo, kje je izvor problema? In tretje, kdo ali kaj se mora spremeniti in kako? Torej, ta predstavitev se osredotoča na ta vprašanja. Torej, vsak človek, ki želi iz predstavitve pridobiti pravo vrednost, se mora zavestno, namerno potruditi, da naredi dvoje. Prvič, odmislite svoje dojemanje govorca. To vključuje sodbe v videzu, obleki, zvoku, načinu izražanja, čustvene reakcije. Posvečanje pozornosti takim stvarem bo odvrnilo vašo pozornost od bistva in informacij, ki so predstavljene. Pomembno je torej sporočilo in ne sporočevalec. Drugič, bodite pozorni na vse svoje čustvene impulze oziroma reakcije oziroma težnje po takojšnjem zavračanju predstavljenih informacij, ki temeljijo zgolj na podlagi prvotne čustvene reakcije na predstavljene informacije. Torej, sojenje resničnosti informacij na podlagi čustev, ki jih občutimo, ko prvič vidimo ali slišimo informacijo, je nelogično, je zmotno sklepanje. Zato moramo biti na to pozorni, ko gledamo to predstavitev. Torej, ta seminar je kot mozaik. Potrebno ga je jemati in razumeti celostno, v celoti. Če se preveč zapičimo samo v eno točko, potem bomo zgrešili bistvo, ne bomo dojeli oziroma razumeli dejanskega pomena cele te predstavitve. Drugič, v predstavitvi ne bo ničesar zares novega, ker govori o dejstvih in resnici, ki že od nekdaj obstaja. Se pravi, jaz ne bom tle predstavljal nekih novih stvari, ampak bom predstavljal obstoječo resnico, ki je pa v današnjem svetu v bistvu spregledana, ki se jo ljudje nekako ne zavedamo oziroma ne zavedamo dovolj in se jo moramo začeti ponovno zavedati. Tretja točka, predlagam, da ostanete do konca predstavitve, drugače po vsej verjetnosti ne boste prepoznali vzorcev in bistva sporočila in boste s tem nekoristno zapravili svoj čas. No, pa začnimo. Predstavitev je naslov Naravni zakon in zdrav razum. Lahko bi bilo naslov tudi Resnični zakon privlačnosti in kako ga uporabiti, ker pač to ljudem zanimivo ponavadi in jih pritegne. Zato v bistvu govori tudi o resničnem zakonu privlačnosti. In to je prva točka, ki jo bomo obdelali, je učljivost oziroma zmožnost učenja posameznika. Učljivost, torej posameznikova učljivost ali zmožnost učenja po principu učenec-učitelj je ekstremno odvisna od odprtomiselnosti oziroma ali zaprtomiselnosti učenca. Torej, nizka učljivost je posledica arogance, prekomerne dvomljivosti ter tudi naivnosti in lahkovernosti. Torej, če smo v kateremkoli tem stanju arogance, prekomerne dvomljivosti, naivnosti ali lahkovernosti, potem imamo zelo nizko učljivost, nismo učljivi. Visoka učljivost, nasprotno, pa je posledica uravnoteženosti med zdravim skepticizmom in odprto miselno pripravljenostjo na učenje in na spremembo. To je pomembno. Dobre. Evo, tu imamo eno sliko, ki kaže v bistvu nekakšno merilo učljivosti. Pravi, da bolj vizualno predstavimo to učljivost človeka. Pravi, najbolj učljiv je človek, kadar je v tem stanju, kjer je ta sredinska puščica, kjer piše najboljši položaj za učenje. Zdaj, če se pomikamo v desno stran od sredine, gremo proti naivnosti. Se pravi, da vsemu kar preprosto verjamemo in je to to. To je slab položaj za učenje. Če se pomikamo levo od sredine, gremo pa proti aroganci, se pravi, kjer mislimo, da že vse vemo, da nam nihče ne more nič novega povedati in to je prav tako slab položaj za učenje.
Vmes imamo pa še razne stopnje, recimo ciničnost, dvom, ali pa zaupanje, lahko vernost in tako naprej. Se pravi, tu v sredini, če pogledamo, smo pa hkrati in učitelj in učenec. Se pravi, samemu sebi ali pa komorkoli v naši okolici smo in učitelj in hkrati učenec. Ker, se pravi, ker svoje obstoječe znanje dopolnjujemo s tem, kar vejo drugi oziroma s tem, kar smo dojeli. Preprosta slika in gremo naprej. Torej, učljivost še vedno. Človeška bitja moramo skrbno izbirati vire informacij. To je tudi zelo pomembno. Mnoge današnje ustanove poskušajo nadzirati dojemanje ljudi in omejiti zmožnost razumevanja, ki ga ljudje lahko dosežemo, tako da nočejo predstaviti določenih informacij ali pa tako, da določene informacije označijo za nepomembne in nepotrebne za obravnavo. To potem rezultira v nadzoru in kontroli misli in uma. Ampak to v resnici počnemo vsi na individualni ravni, če smo samo iskreni in ko pogledamo, kako delujemo. Vsi ljudje do neke mere delujemo sebično in to pomeni, da ne predstavljamo vseh informacij drugim odkrito in nepristransko, ampak jih filtriramo in predstavimo samo določene informacije, za katere menimo, da bodo koristne za nas, da bomo s tem dosegli večjo osebno korist, se pravi večjo sebično korist, in skrijemo druge informacije, ki bi pač nam, po našem dojemanju, nam osebno bile v škodo. In to se pač takšno osebno ravnanje, obnašanje se prenese potem na vse institucije, državne ali pa katerekoli, in to se potem najbolj očitno izraža danes tudi v medijih, kjer pač mediji in razni ti, recimo, televizijski programi za podajanje informacij in novic, tako naprej, filtrirajo te informacije, jih prirejajo in s tem poskušajo nadzirati dojemanje in razumevanje ljudi na tak način, da bo pač to v korist tistim, ki takšno podajanje informacij kontrolirajo in ki imajo vpliv na podajanje informacij in na delovanje samih medijev v današnji družbi. Torej, zato je pomembno, da se zavedamo, kako izbiramo naše vire informacij in kakšen je namen tistih, ki jih podajajo. Se pravi, kdo v resnici podaja neke informacije in kakšen je njegov namen. Ali ima pri tem sebične namene, ali pri tem nima sebičnih namenov. Se pravi, če pogledam zdaj moje to, konkretno ta primer, moje podajanje informacij in te predstavitve, ste pač morali sami presoditi, ali imam jaz sebičen namen, ko podajam te informacije, ali ne. Se pravi, jaz jih, dejstvo je, da jih podajam, da od tega ne služim, da ni pomembno sploh, kdo jaz sem. Mislim, ravno tako, kar je pomembno, kdo sem, se pravi. Nimam jaz pri tem nobenih koristi osebnih. Pač podajam razumevanje, ki sem ga sam dojel skozi moje življenje. Tako da morate pa še vedno sami presoditi, kje mogoče govorim nekaj, ali pa podajam informacijo, ki bi lahko bila prirejena za neko osebno korist nekoga, recimo. Naprej. Zdaj, če pogledamo te omejujoče umske okvirje v družbi. Pravi, v družbi imamo zelo veliko nekih umskih okvirjev, ki ljudi, se pravi, kjer tisti, ki se zavedajo moči teh umskih okvirjev, poskušajo ljudi nadzirati, tako da poskušajo nadzirati njihovo dojemanje v realnosti skozi pač te okvirje, ki jih podajajo. In takšni najbolj tipični okviri so recimo politični okviri, kot imamo levo zgore, kjer je slika pač ameriškega sistema demokracije, ki je pač bipolarna, se pravi imamo leve in pa desne politike. Ampak to je zgor okvir, na tak način se dojema svet, v resnici pa svet ni, ne, razdeljen na leve in na desne. In drugi okvir je recimo so razne religije, kakršne koli religije, kjer ljudje verjamejo v neke
principe, ki jih ne morejo v bistvu v praksi preizkusiti. In to je zopet nek okvir za ljudi, ki omejuje ljudi pri dejanskem dojemanju in razumevanju dejanskega stanja sveta in dejanskih zakonov, ki v svetu obstajajo. Tukaj imamo levo spodaj, je tudi, kaj čemur bi rekli, scientologija oziroma prevelika vera v znanost. Da je fanatična vera v znanost. Pač, to je tudi vera. Ne? In danes imamo veliko ljudje, ki se imajo za neke znanstvenike in se recimo izražajo ekstremno proti nekim religijam, ne, in sami verjamejo v znanost, ampak hkrati pa ne vidijo, da so s tem tudi sami religiozni, ker se zapirajo v ta okvir nekih merilnih inštrumentov, s katerimi merijo realnost, ne vidijo pa tega okvirja, zato ker realnosti se ne da vse povsod vedno zmeriti. In potem ti scientologi ali pa znanstveni fanatiki recimo preveč se pravi zavračajo vse tiste informacije, ki se jih ne da zmeriti z merilnim inštrumentom. In to je spet vera. Te imamo pa desno spodi, še pa ta New Age, ki bi se mu danes rekla, se pravi neko preveliko spiritualnost v smislu, da ljudje samo meditirajo in poskušajo najti stik z življenjem, tako da se pač v bistvu zaprejo vase v svoj um, da dihajo in da meditirajo in da ne sprejemajo pač vseh drugih dejstev, ki jih obdajajo. Ne? Tako da to je tudi v bistvu omejujoč umski okvir. Zdaj pa da vas vprašam, kaj je pa tisti največji omejujoč umski okvir, ki ga vsi, v katerega smo vsi vpeti in ki je tako vse prisotno, da ga večina ljudi niti ne opazi več. Zdaj imate par sekund časa, da razmislite o tem, kakšen okvir umski imam v mislih. Da ga predstavim, ta umski okvir je denar. Denar nas obdaja vse povsod, vedno ga potrebujemo, ker je cel sistem temelji na denarju. In to je najbolj omejujoč umski okvir dojemanja sveta, ki ga trenutno še vedno podpiramo v tem svetu. Tega se je treba zavedati. Da je pač denar ni samo po sebi umeven, ampak da smo si denar sami izmislili in denar ravno tako predstavlja vero, ki je omejujoč umski okvir, ravno tako kot neka religija ali ravno tako kot politične delitve, ravno tako kot prevelika vera v znanost ali pa v New Age neke vere. Vse to je spada v isti razred omejujočih umskih okvirjev. In vsega tega se moramo mi zavestno zavedati in potem odreči oziroma dati na stran, sploh tudi v tej predstavitvi, zato ker dokler delujemo v teh omejujočih umskih okvirih, ne bomo nikoli mogli razumeti dejanskega stanja sveta in življenja. In ne bomo nikoli dejansko videli resnice, takšne kot je praktično tukaj v tem trenutku v tej sedanjosti. Zato, ker se bomo preveč bomo omejevali svoje razumevanje in dojemanje sveta z temi omejujočimi umskimi okvirji. Zato moramo te okvirje odpraviti, šele potem bomo videli stvar realen, takšen kot je v resnici. Naprej. Naslednja tema. Bomo govorili o pogojih in zahtevah za udejanjanje želenega. In hkrati o vlogi znanja pri tem. Pravi, vsi v življenju želimo določene stvari uresničiti, zato je zelo pomembno, da se zavedamo, kakšni so pogoji za to, da udejanimo nekaj želenega. Torej, za udejanjenje želenega se moramo zavedati naslednjega. Prvič, človeška bitja govorimo
da želimo določene življenjske razmere, tako v lastnem življenju, kot tudi za celotno človeštvo, kot so recimo zdravje, mir, svoboda, izobilje, zabava in tako naprej. Za uresničitev in udejanjanje teh razmer pa so vedno potrebni specifični pogoji in zahteve. Se pravi, karkoli želimo ustvariti, moramo upoštevati pogoje in zahteve, ki jih moramo izpolniti za to, da bomo lahko dosegli to, kar želimo. Če pogojev in zahtev za dosego želenih razmer nismo izpolnili, potem se te razmere ne bodo konkretizirale in jih ne bomo mogli udejaniti, kar tako, samodejno, po nekem čudežu, zato ker je to nemogoče. Vsako stanje, ki ga želimo ustvariti, ima svoje pogoje in zahteve. Torej, kakšna je vloga znanja pri tem? Ker človeška bitja kot vrsta še vedno nimamo tega, kar si želimo, logično sledi, da je za uresničitev želenega potrebno znanje o čem? O pogojih in zahtevah, ki so potrebni za udejanjanje želenega. Se pravi, če ne vemo, kakšni so pogoji in kakšne so zahteve za to, da bomo imeli v svetu mir, izobilje, da se bomo zabavali, da bomo imeli dostojno življenje, potem tega ne moremo udejaniti. Torej, znanje o teh pogojih in zahtevah je torej odsotno, če pa je prisotno, pa je to znanje zavestno ignorirano. Zato še vedno nimamo sveta, v katerem bi živeli v miru in v izobilju, dostojnosti v zabavi. Torej, dokler bo to znanje ostajalo neznano ali ignorirano, bo udejanjanje želenih razmer nemogoče. In potem prijemo do okultnega znanja. In kaj to pomeni sploh okultno znanje? Beseda okult izvira iz latinskega pridevnika occultus, ki pomeni skrito, prikrito ali privatno. Ta pa iz latinskega glagola occultare, kar pomeni skriti. Se pravi, okultno znanje ne pomeni nič drugega kot skrito znanje. In pač tak znamenit prikaz tega je ta piramida z očesom, kjer imamo na vrhu, se pravi, če je ta piramida predstavlja neko množico znanja, ki ga ima človeštvo, potem je na vrhu piramide neko skrito znanje, ki ga posreduje manjšina ljudi, vse ostalo znanje pa je spodaj. Torej, skrito znanje, okultno znanje. Torej, elitno okultno znanje je sestavljeno iz česa? Iz znanja o človekovi zavesti in njenem delovanju. Pravi, znanje, ki ga ima manjšina ljudi danes, je ta, da se zavedajo, kako deluje človekova zavest in potem lahko to uporabljajo v svojo korist. In zato, ker drugi nimajo tega znanja, pač ne morejo vplivati na to, kaj se v zavesti njihovi dogaja. In zato lahko tisti na vrhu te piramide, če tako pogledamo, ki vejo, kako deluje zavest, vplivajo na druge, ki se ne zavedajo, kako deluje njihova zavest. To je prva točka elitnega okultnega znanja, ki ga imajo, recimo temu, elitne okultne skupine. Drugi del pa je znanje o naravnih zakonih, ki vplivajo na posledice človekovega delovanja. In obe te točke bomo mi pogledali zdaj v tej predstavitvi bolj podrobno. Torej, okultno znanje, to znanje ni splošno znano zato, ker je bilo namerno prikrito z namenom, da se ustvari in vzdržuje razlika v moči med ljudmi, ki to znanje poznajo, in drugimi, ki ga ne poznajo ali ga ignorirajo. Torej, če jim tako v narekovajih rečemo strici iz ozadja, ker je pač danes to popularni izraz, strici iz ozadja, ki znanje o delovanju naravnih zakonov in delovanju človeškega uma poznajo, nočejo resnično izobraženih ljudi, ker bi se s tem igralno polje izravnalo, s čimer bi se končal trenutno
zakoreninjen sistem nadzora, ki deluje po principu gospodar suženj. Torej, ti določeni ljudje, ki imajo znanje o teh stvareh, lahko lažje manipulirajo z množicami, z drugimi ljudmi, ki tega znanja nimajo in ki se ga enostavno ne zavedajo. Zato je, moramo izobraziti vse ljudi o tem, kako deluje človekova zavest in kateri so ti naravni zakoni, zato da bomo lahko vsi to uporabili, zato da bomo ustvarili družbo in pogoje, kjer bomo vsi živeli dostojno in v miru in v izobilju. Torej, kontekst neznanja. Se bomo pogledali naslednjo točko. Nevednost proti ignoranci. To sta dva popolnoma različna pojma, ki se jo danes večina ljudi niti ne zaveda, zato ker se jih zavestno oziroma večinoma tudi nezavestno pač ne predstavlja sploh pomen teh dveh pojmov. Torej imamo dva pojma. Prvi pojem je nevednost, ki pride iz angleške besede nations. In ta izraz pride iz latinskega glagola nescire, ki pa pomeni ne vedeti, ker znanje ni bilo na voljo ali ga ni bilo mogoče pridobiti. Drug pojem pa je pojem ignoranca, oziroma iz angleščine ignorance, oziroma iz latinskega glagola ignorare. Ta pojem pa pomeni ne vedeti, čeprav so potrebne informacije na voljo, vendar namerno niso sprejete in niso upoštevane. Torej, v drugem polju, v ignoranci, je kriv in odgovoren za to dejansko človek sam, ker sam zavestno informacij ne upošteva oziroma jih ignorira, jih noče sprejeti, jih noče upošteva. Pri prvem pojmu, pri nevednosti, pa se ne da kriviti nevednega človeka zato ker enostavno informacij nikoli ni imel na voljo, da bi jih lahko upošteval. In zelo je pomembno, da se zavedamo razlike pomena teh dveh poljev. Nevednost pa ignoranca. Ignoranca je namerno dejanje posameznika, nevednost pa ni namerno. Torej, če pogledamo danes družbo, je naša družba nevedna ali ignorantska? Po mojem opažanju, lahko za gotovostjo trdim, da je večina današnje družbe ignorantske. Zato, ker danes živimo v sistemu, kjer imamo informacij na voljo na pretek. Dejansko imamo preveč informacij, ker imamo in televizijo in internet in vse možne ostale medije in moramo dejansko izbirati zavestno, kaj želimo upoštevati, katere informacije nas zanimajo in katere nas ne zanimajo. In zato dejansko danes smo večinoma ljudje ignorantski do večine informacij, ne pa nevedni. Zdaj vam dam tak zanimiv test. Praktičen primer za samo preizkus, ali smo nevedni. Lahko boste preverili, ali ste res nevedni v nečem in potem, kdaj postanete ignorantski. Torej, ta primer je primer zobne paste. Recimo, vsi uporabljamo zobno pasto, vsi vemo, kaj je to. In kar se pa večina ljudi, recimo, ne zaveda, je nevedna, je pa to, da v večini zobnih past danes dodajajo zraven fluorid. Oziroma, tukaj piše natrijev monofluorofosfat, kar je isto, pač fluorid. Razne oblike fluorida so tudi različna imena, ampak če je fluorid, potem je fluorid. Vsebuje fluorid. Torej, to je fluorid sam po sebi je ena strupena snov, ki deluje kot živčni strup. Hitler je recimo v taboriščih v Nemčiji, so Nemci uporabljali tudi fluorid in so z njim naredili en zanimiv preizkus na taboriščnikih. In sicer v enem taborišču so dodajali v vodo fluorid, v drugem pa ga niso in potem so primerjali rezultate. In ugotovili so to, da so ljudje iz taborišč, ki so pil vodo, ki je vsebovala fluorid,
bili veliko bolj pasivni in veliko bolj pripravljeni sprejemati ukaze, kot pa tisti ljudje, ki niso pil vode s fluoridom. Se pravi, ta fluorid, ugotovili so, da ima fluorid uspavalen učinek na človeško zavedanje, če ga pač ni preveč. Ne? Če ga dodamo preveč, potem deluje kot strup in človek umre. Če ga, če ga pa ni preveč, pa deluje kot retardant oziroma kot supresor, kot zatiralec človeškega zavedanja in človeka naredi bolj ubogljivega. No, in zdaj, če boste pošli danes pogledati zobne paste, boste ugotovili, da v veliki večini zobnih past dodajajo zraven fluorid. In tukaj imamo recimo 1450 delcev na milijon. To pomeni fluorida. In pač najdel boste veliko izgovorov, zakaj bi naj bilo to v redu, ne? Da naj bi ta fluorid bolj pobelil zobe in preprečeval luknje v zobeh. Ampak jaz sem lastnoročno preveril veliko raznih raziskav s fluoridom in velika večina teh raziskav, ki jih je bilo na stotine, je pokazala, da takšne trditve ne držijo. Fluorid ne beli zob, fluorid ne preprečuje luknje v zobeh, ampak enostavno fluorid deluje kot strup za živce. Je kot živčni strup in povzroča škodo na telesu, na živcih in s tem posledično ima takšen efekt na živali in na ljudi, da jih naredi bolj ubogljive. Teba, ljudje imajo radi razne teorije zarote in tako naprej, jaz se v to ne bom spuščal, ampak sami presodite, zakaj bi kupoval zobno pasto, ki vsebuje fluorid. Jaz jo ne kupujem več, ker nisem do tega več ignorantski in se zavedam tega, in kupujem zobno pasto brez fluorida. Če pač želite, vam lahko povem, da obstaja ena italijanska zobna pasta v taki zeleni škatli, zeleno-beli, ki se ji reče Angelika, na kateri prav piše posebej, da ne vsebuje fluorida in drugih umetnih dodatkov. Tako da imate pa seveda tudi druge zobne paste in jaz vam to pač zdaj podajam, to informacijo, vi pa boste lahko to vzeli kot samo preizkus, kot test. Se pravi, zdaj niste več nevedni, zdaj ste lahko samo še ignorantski do te informacije. Kaj pa boste naredili z njo, je pa seveda vaša stvar. Naprej. Posledice ignorance. Torej, ko se odločimo, da bomo nalašč ignorantski, potem nočemo upoštevati slabih, negativnih oziroma nesprejemljivih posledic, ki jih dopuščamo s tem, ko smo ignorantski. In kaj potem nastane? Potem nastane kaos in trpljenje, ki ga imamo danes v svetu ogromno. Se pravi, onesnažujemo planet, imamo ogromno lačnih in revnih ljudi, še vedno podpiramo različne vojne po svetu in tako naprej. In vse to vodi v kaos in v trpljenje. Zakaj? Zato, ker smo ignorantski. Mi vse te negativne posledice ignoriramo, zavestno jih ne upoštevamo in potem dopuščamo, da se to dogaja. Se pravi, zdaj smo ugotovili, da je ignoranca nesprejemljiva, če želimo ustvariti svet, v katerem bomo vsi živeli dostojno, zabavno življenje, brez trpljenja. Zakaj? Zato, ker ne moremo ustvariti takšnega sveta, če smo ignorantski do informacij in do posledic, ki nam govorijo o tem, kdaj delamo napačne stvari, zato ker z njimi povzročamo ravno nasprotno, torej trpljenje. In s to ignorantsko držo se sami za sebe zapiramo v naš zapor na zemlji, kjer sami sebe trpinčimo. In zakaj bi to počeli? Jaz sem ugotovil, da zato ni nobenega razloga. Torej, kako odpraviti trpljenje, je sedaj vprašanje. Kako odpraviti zlorabo življenja? Kako resnično deluje zakon privlačnosti? Kakšni so odgovori na ta vprašanja, si bomo pogledali zdaj v nadaljevanju predstavitve. Torej, prvič, najprej si bomo pogledali princip reševanja problemov. Prva točka.
Potrebno je spoznanje in sprejemanje dejstva, da problem resnično obstaja. To je zelo pomembno, ker če mi verjamemo, da problema ni, potem ga ne moramo odpraviti. Bojazljivo zavračanje problema moramo torej odpraviti in premagati. To pa naredimo z naslednjim postopkom oziroma z naslednjim zavedanjem. Torej, najprej moramo biti samo iskreni, kar pomeni, da smo introspektivni, da pogledamo sebe in da v samo iskrenosti si priznamo, kje so problemi in kje nastajajo posledice, ki niso najboljše in ki niso sprejemljive. Potem lahko uporabimo samo odpuščanje. To je princip, s katerim si odpustimo, da smo do zdaj te posledice in te probleme dopuščali, da obstajajo in da nismo sami poskrbeli za to, da bi jih odpravili. In tretja točka je samo direkcija, torej se vidimo problem in se usmerimo, prevzamemo samo odgovornost in se usmerimo v smeri rešitve za problem, pravi, da problem odpravimo. Torej, vedno pa moramo se zavedati tega in pogledati na to, da vidimo, ali smo sami del nekega problema. Če smo sami del problema, potem moramo najprej sami sebe spremeniti tako, da bomo sami zgledno stali kot rešitev problema. In to je v bistvu vse, kar moramo narediti v kateremkoli problemu. Ker recimo drugih ljudi mi sami ne moremo spreminjati. Vsak se lahko spremeni samo sam. Zato moramo mi najprej spremeniti sebe, odpraviti svoj problem oziroma tisti del sebe, s katerim sami povzročamo problem in potem zgledno stati kot rešitev problema in potem pomagati drugim, da dojamejo, kako lahko sami stojijo kot zgledna rešitev problema. Torej, če živimo v zanikanju problemov, to izgleda nekako takole, karikirano, ne? Porinemo glavo v pesek. In zanimivo je to, ne? Da je narava tako nekako poskrbela za to ironijo, da takrat, ko živimo v zanikanju problemov in tiščimo glavo v pesek, smo ravno nekako v nekem takšnem položaju, kjer nas drugi, bi rekel, enostavno lahko zlorabijo. In to je zelo ironično, ampak hkrati tudi zelo poučno, ker dejansko tako nekako zgleda ignoranca oziroma življenje v principu zanikanja problemov. Torej, to moramo premagati, ne? Kot sem povedal, samo odpuščanjem, samo direkcijo. Potem pa lahko dejansko začnemo reševati probleme. In kaj je druga točka pri tem? Druga točka je potrebno spoznanje, da so posledice problema le učinki prvotnega vzroka problema. Torej, nič ne pomaga, če zdravimo samo posledice. Določiti moramo natančno diagnozo in s tem ugotoviti prvotni vzrok problema. Se pravi, problem ni težko ugotoviti. Ker danes imamo veliko problemov, kamorkoli pogledamo, imamo recimo, če vzamem najbolj očitno, imamo revščino, imamo prenizke plače in tako naprej, imamo, ne vem, uničujemo naravo, imamo probleme sami sabo, ker smo jezni, čustveni, osamljeni, žalostni in tako naprej. In se pravi, problemov ni težko identificirati, ampak kar je bolj pomembno potem v naslednjem koraku je to, da identificiramo, se pravi, da diagnosticiramo, tako kot zdravnik bi naj počel, ne? Prvotni vzrok problema. Zato, ker prvotni vzrok problema je tisti, skozi katerega smo potem posledično ustvarili posledico, ki pa je dejanski potem problem izražen v realnosti. Torej, tu je zelo pomembna diagnoza. Diagnoza, beseda sama pride iz grščine in sicer iz besede dia, ki pomeni z uporabo oziroma s pomočjo, in gnosis, ki pomeni znanje, torej z uporabo znanja.
ali razumevanje. Torej, postavimo diagnozo, pomeni enako, kot da ugotovimo vzrok problema na podlagi znanja oziroma razumevanja. Torej, če še enkrat pogledamo postopek reševanja problemov v tretji točki, potem na podlagi natančne diagnoze izvedemo potrebne dejanske spremembe v dejanjih in v obnašanju, s katerimi bomo odpravili prvotni vzrok problema. Torej, sami postanemo del rešitve problema. Dokler ne spremenimo prvotnega vzroka, ga ne odpravimo in namesto njega postavimo rešitev problema, da toliko časa pač ne bomo dejansko odpravili problema. In tega recimo bi se mogli zdravniki zelo dobro zavedati, ampak nažalost se danes ne. Če pogledamo, danes gremo v bolnico, zdravnik predvsem identificira posledice našega zdravstvenega problema. Torej, ne vem, postanemo pač bolani ali pa nam, ne vem, nek organ ne deluje pravilno in zdravnik opazuje posledice in potem na podlagi posledic določi neka zdravila, ki bi naj te posledice odpravila. Ampak ta zdravila nikoli ne morejo odpraviti posledic naše bolezni, zato ker ta zdravnik nikoli ni dejansko identificiral vzroka oziroma prvotnega vzroka naše bolezni, se pravi zdravnik nikoli ni postavil diagnoze, kar je zelo ironično, ker pač ta izraz prihaja iz zdravstva in iz zdravnikov, ki so pač pred davnimi leti ugotovili, da je treba poiskati vzrok bolezni in da se šele na to lahko dejansko bolezen pozdravi. Recimo danes poznamo še eno vrsto zdravilcev, ki si jim reče, kako se jim že reče, joj, samo moment. Torej danes poznamo zdravilce, ki se jim reče homeopati. Ti zdravilci, ki dejansko hodijo v šolo in se tega učijo, tako kot klasični zdravniki, dejansko jemljajo človeško telo kot celoto in v celotnem telesu iščejo prvotni vzrok za nastanek bolezni in ga potem po tem homeopatskem načinu zdravijo na tak način, da ojačajo simptome, zato da sam človek, ki je pač bolan, prej dojame sam v sebi, kakšen je vzrok te bolezni in dejansko sam sebe pozdravi. In tako bi v bistvu mogli delovati na tem principu, mogli delovati so zdravstvo, ampak ne. Naprej, resnica oziroma zdrav razum proti dojemanju oziroma motenem razumu. Torej resnica, kaj je resnica? Resnica je singularna, edninska, celostna, objektivna in konstantna, kar pomeni, da ni odvisna od človeškega dojemanja, ki se lahko spreminja. Torej, resnice se ne da uničiti ali spremeniti. Resnica poenostavljeno pomeni vse, kar obstaja v sedanjosti in kar je obstajalo v preteklosti. Naše dojemanje resnice ne vpliva na resnico. Torej, resnica je tukaj tudi takrat, ko v njo ne verjamemo. Spravi, resnica enostavno povedano je tukaj tudi takrat, kadar v njo ne verjamemo. In to je resnica. Resnica je vse, kar obstaja v tem trenutku. In to je pomembno, da se zavedamo, da je resnica ni pogojena z razmišljanjem, ampak da vedno obstaja v tem trenutku. To je resnica. Kaj pa je dojemanje? Človeško dojemanje ni v skladu z resnico, ker temelji na posrednem dojemanju resnice skozi umsko-čustveni filter, ki mu na kratko lahko rečemo ego. Ta ego pa vključuje dvoje, in sicer miselno domišljijo ali misli in pa čustvene reakcije oziroma čustva. Kaj je to miselna domišljija? Oziroma misli, to so misli, ki niso skladne z resnico, se pravi so izmišljene,
Primer, verjamem, da mi alkohol omogoča, da odstranim slabo voljo, negativna čustva. To je recimo misel, ki si jo lahko nekdo ustvari in ne temelji na resničnih dejstvih, temelji na veri, na domišljiji. Če gledamo drug primer za čustva. Čustva, ki odvračajo pozornost od resnice k energetskim občutjem. Na takšna čustva mislimo. Se pravi, imamo občutke, fizične občutke, kot je recimo dotik, sluh, vid in tako naprej. To so fizični občutki. Potem imamo pa energetska čustva. Torej, to so ta čustva, ki odvračajo pozornost od resnice k energetskim občutjem v notranjosti človeka. Ta energetska občutja ponovadi oziroma vedno začutimo v prsih oziroma okrog trebuha. Je primer, rjava barva je zelo grda, ob njej se počutim neprijetno. Torej, to je nek občutek, ki ga lahko nekdo doživi v okrog želodca in v prsih, kot neko energetsko občutje, ki je pač spet ni v skladu z resnico, ker je ustvarjeno, lahko se spreminja z trenutka v trenutek, ni konstantno. Problem dojemanja. Največji problem kjerkoli na svetu je to, da smo ljudje nagnjeni k dojemanju sveta skozi svoj umsko-čustveni filter oziroma ego, ki vključuje naše želje in hotenja, ki temelijo na lastnih čustvenih reakcijah, s katerimi si ljudje odvračamo pozornost od resnice in lastnih ustvarjenih posledic, ki jih s takšnim ravnanjem ustvarjamo, da bi izpolnili želje po pozitivnih občutkih. Torej, to je tak začaran krog. Ljudje si sami, večinokrat niti ne zavedajoč se kako, ustvarjamo razne občutke, energetske občutke, ki jih čutimo okrog trebuha in v prsih. In te občutke delimo na pozitivne, kot je recimo veselje, sreča in tako naprej, in pa negativne, kot je recimo jeza in žalost. In potem v življenju stremimo, da bi si ustvarili čim več pozitivnih občutkov. Ampak ko to počnemo, ignoriramo posledice, ki jih s tem ustvarjamo v resnični realnosti. In zato povzročamo trpljenje. Torej, ljudje se zmotno ravnamo po egoističnih prepričanjih in občutkih, ki izvirajo iz našega uma in niso v skladu z resnico. Torej, temu lahko rečemo egoizem, ali pa tudi solipsizem, ali pa schizofrenija, pa tudi psihopatija. Bomo kasneje razložili vse, kaj to pomeni. Posledica sledenja lastnim egoističnim prepričanjem in občutkom je vedno trpljenje. In ko enkrat to ugotovimo, potem vidimo, da je dojemanje sveta skozi ta človeški umsko-čustveni filter problem, ki ga je treba se zavedati in ga popraviti. Zdaj, če definiramo prejšnje izraze, kaj je to solipsizem? To je skrajna oblika egoizma. Prihaja iz latinskega pridevnika solus, ki pomeni sam, in zaimka ipse, kar pomeni jaz, se pravi samo jaz. Solipsizem je ideologija, po kateri je lasten um edina prava resničnost, ki zagotovo obstaja in je edini vir pravega znanja. Vse ostalo je negotovo in nedokazljivo, zato objektivna resničnost ne obstaja. Resnice delovanja zunanjega sveta pa ni moč spoznati. Torej, če se ravnamo po tem prepričanju, potem smo solipsisti, verjamemo samo sebi in verjamemo, da smo mi sami edina resničnost in da je vse drugo dejansko nepomembno oziroma manj pomembno. Torej, kaj je schizofrenija? To prihaja iz grščine in sicer iz besede schizein, kar pomeni razdvojiti, in fren, kar pomeni um ali srce ali prepona. Torej, schizofren pomeni
Razdvojenost uma, schizofrenija, razdvojenost uma. Torej med čim, med resnico in dojemanjem, med egoizmom, torej med pozitivnim ali negativnim, ali pa tudi med dojemanjem slabega in dobrega. Torej kakršnakoli umska razdvojenost med čemerkoli je schizofrenija. Torej živimo v polarnosti. Mi smo prisotni v tem trenutku, tukaj v vsakem dihu in ne dojemamo realnosti realno, takšne kot je v resnici, ampak jo dojemamo skozi polarni filter uma, ki temelji na mislih, ki so izmišljene in na čustvenih reakcijah. Se pravi, smo schizofreni, ker smo razdvojeni med resničnostjo in med dojemanjem resničnosti. In če smo zdaj samo iskreni, lahko ugotovimo, da smo vsi ljudje v določene mere schizofreni. Seveda, nepotrebno je, da bi ob tem zdaj reagirali in da bi ob tem zdaj si mislili, da moramo iti vsi k psihiatru. Sploh ne. Dejansko nasprotno. Ne? S tem pa, ko se zavedamo enkrat tega problema, lahko smo na to pozorni in začnemo delati na rešitvi, ki pa je ta, da se vedno naučimo v vsakem dihu zavedati realnega sveta brez schizofrenih filtrov uma. Torej, da se ne razdvajamo v namišljene stvari in v čustvene reakcije, ki nam meglijo pogled na realnost, ampak da dejansko se naučimo gledati realnost zdravorazumsko, torej, da vidimo resnico takšno, kot je v fizični realnosti, v tem in vsakem sedanjem momentu. Potem pa imamo še izraz psihopatija. Psihopatija pa prav tako prihaja iz grščine, iz grške besede psihe oziroma um in pa pathos, kar pomeni trpljenje. Torej, umsko trpljenje pomeni psihopatija. Torej, vsak psihopat trpi zaradi posledic svojega uma. Če pogledamo še vse SKJ, je psihopatija definirana kot značajsko ali osebnostno neuravnovešen človek. Se pravi, tudi tukaj lahko ugotovimo, da smo vsi ljudje, vsaj občasno, ne, včasih bolj, včasih manj, kdaj psihopatični. Zato, ker trpimo v čustvih, recimo, ali pa v fizičnih posledicah naših dejanj, ki smo jih ustvarili zaradi posledic dejansko našega uma. Torej, trpimo za lastnim umom in smo psihopatski. In ko se enkrat tega zavedamo, lahko zopet se posvetimo temu, da ta problem odpravimo. Torej, kaj pa je potem, kaj je zdrav razum? Vsi ljudje smo bolj ali manj egoistični, schizofreni in psihopatski, včasih bolj, včasih manj. Torej, kadar smo v umu razdvojeni med resnico in dojemanjem in se ravnamo po veri in čustvih, namesto praktično objektivno, takrat ne delujemo po zdravem razumu. Kadar umsko-čustveno trpimo in smo osebnostno neuravnovešeni zaradi čustvenih reakcij, takrat zopet ne delujemo po zdravem razumu. In pa kadar težimo k lastnim ciljem v škodo drugih, takrat zopet ne delujemo po zdravem razumu. Spravi, zdaj smo opisali po tem principu negacije nečesa, kaj je to zdrav razum. Ker recimo neko stvar lahko definiramo kot kaj je, lahko pa jo definiramo tako, da opišemo vse, kaj ni. Zdaj smo zdrav razum definirali tako, da smo povedali, kaj ni. Kaj vse ni zdrav razum. Torej, kaj pa je? Zdrav razum se usklajuje in deluje skladno z resnico, torej z naravnimi zakoni tako, da ne povzroča trpljenja. Je edini smiselni cilj delovanja vsakega živega bitja. Torej, to je zdrav razum. Zdravo razumsko vedenje je takšno vedenje, ki se zavedno vodi tako, da ne ustvarja trpljenja. In to mora biti naš cilj, zato ker
To je edini smiselni in smotrn cilj vsakega živega bitja. Zakaj? Zato, ker edino zdravo razumsko vedenje pripelje do situacije, kjer sami najbolje uspevamo, kjer smo kot živo bitje najbolj zmožni se izražati. V vsakem drugem stanju, ki ni zdravo razumsko, trpimo in sami sebe zatiramo. Sami sebe kot življenje. Kako vzpostaviti zdrav razum? Torej, ker ugotovili smo že, da ljudje v trenutnem stanju ne delujemo vedno v vsakem dihu zdravorazumsko. Zakaj? Zato, ker velikokrat delujemo čustveno, na podlagi čustvenih reakcij in na podlagi nekih prepričanj in verovanj, ki niso v skladu z realnostjo oziroma resnico. In prav tako velikokrat delujemo ignorantsko, kar pomeni, da ignoriramo posledice, s katerimi ustvarjamo trpljenje drugih živih bitij, in zato ne delujemo zdravorazumsko. Zato je pomembno, da se zavedamo, kako pa lahko ustvarimo zdrav razum najprej sami zase. Torej, naš osebni cilj mora postati odstranitev lastnih umskih zablod, dojemanj verovanj, čustvenih distrakcij ali reakcij in vedenskih vzorcev, s katerimi povzročamo trpljenje sebi in drugim. Torej, vzpostaviti in ponotraniti moramo praktično življenjsko vedensko načelo samoodgovornosti, enosti in enakovrednosti, čemur bi lahko rekli tudi solidarnosti. Torej, ne stori drugim tega, kar nočeš, da bi drugi storili tebi. To je princip, ki ga moramo ponotraniti v vsakem trenutku svojega življenja in če bomo to ponotranili, se bomo ravnali po zdravem razumu. Torej, živimo samo takšne vedenske vzorce, katerih posledice se vedno odražajo le v podpiranju in izboljševanju dostojnosti vsega življenja in njegovega izražanja. Torej, lahko še bolj podrobno razložimo načelo solidarnosti. Solidarnost pride iz francoske besede solidarité in pomeni skupnost interesov in odgovornosti, oziroma skupna soodgovornost. Izpeljana pa je iz besede solidar in pomeni soodvisen, celovit oziroma celosten. Torej, delovati solidarno pomeni delovati v skladu z zavedanjem resnice, da smo vsi soodvisni in soodgovorni za zgledno preprečevanje trpljenja vsega življenja, ker smo del celovite realnosti. Torej, imeli smo še ene druge izraze, če jih pogledamo bolj podrobno enost, kaj pomeni enost? Pomeni celovitost življenja in sveta, v katerem živimo. Enost. Kaj pa je enakovrednost? Pomeni vsako živo bitje, ima enakovredno pravico do obstoja in izražanja tako, da ne povzroča trpljenje. To je praktičen pomen enakovrednosti. Enakovrednost lahko tudi razložimo na primeru, kjer se neko živo bitje rodi, torej ob rojstvu je neko živo bitje živo in se ne da povedati, katero živo bitje je bolj živo od katerega drugega. Recimo imamo psa, pa imamo človeka, pa imamo slona, pa imamo mravljo. Ta živa bitja se rodijo in vsa so živa. In zelo težko bi rekli, da je slon bolj živ od mravlje, oba sta živa. Se pravi, v tej svoji življenjskosti smo vsa živa bitja enakovredna. Praktično pa to pomeni, da imamo vsi pravico se enakovredno izražati, dokler s tem ne povzročamo trpljenja drugim, oziroma dokler s tem ne jemljamo te enakovredne pravice izražanja drugim. Tretja točka pa je samo odgovornost, zelo pomembna. Sami smo odgovorni za lastno ravnanje, misli in čustva, ter s tem posledice, ki jih ustvarjamo z lastnimi vedenskimi vzorci.
kot tudi za dopuščanje zlorab drugih, ki bi jih lahko preprečili. To pomeni torej samo odgovornost. Sami smo popolnoma in vedno odgovorni sami zase, za vse, kar počnemo, za vse tudi, kar razmišljamo in za vse, kaj čutimo, zato ker si misli in čustva sami ustvarjamo, čeprav se večini lahko mogoče zdi, da temu tudi ni tako. Torej, kako vzpostaviti zdrav razum? Še vedno smo pri vzpostavljanju zdravega razuma. Vzpostavljanje zdravega razuma je proces prevzemanja odgovornosti zase. In ta proces vključuje samoodkritost oziroma samoiskrenost. To pomeni, da si izpisujemo lastne umske miselne vzorce, kot tudi čustvene reakcije in vedenske vzorce. Zakaj izpisujemo? Zato, ker v mislih lahko zelo enostavno odplavamo v neko domišljijo in potem nismo več pri stvari. Ko pa se enkrat začnemo izpisovati stvari na papir, lahko točno vidimo, ko smo samo iskreni, pri kakšnih mislih sodelujemo, pri kakšnih čustvih sodelujemo, kako živimo, kakšne življenjske vzorce imamo. In ko se enkrat tega zavedamo, lahko potem tudi prevzamemo za njih odgovornost. Kako pa za njih prevzamemo odgovornost? Pri tem nam zelo učinkovito pomaga samo odpuščanje. To je odstranjevanje škodljivih miselnih vzorcev, čustvenih reakcij in vedenskih vzorcev na takšen način, da si dejansko napišemo samo odpuščanje za stvari, ki smo jih počeli do sedaj in da smo jih počeli ignorantsko ali pa tudi neignorantsko. In s tem prevzamemo za njih odgovornost tako, da se spremenimo, da poiščemo nove miselne vzorce, nove načine delovanja praktičnega, s katerimi ne povzročamo zlorab in trpljenja samim sebi in hkrati tudi drugim. Tretji korak pa je torej ta sama korekcija, torej praktično vzpostavljanje novih vedenskih vzorcev, ki so v skladu z resnico in naravnimi zakoni tako, da so njihove posledice omejene zgolj na podpiranje in izboljševanje vsega življenja. Torej, na takšen način, ko začnemo uporabljati in izražati torej te tri točke, samoodkritost, samoodpuščanje, samokorekcija, na takšen način začnemo izvajati proces, skozi katerega si ustvarjamo zdrav razum. Torej, ne moremo se kar v nekem trenutku odločiti, da od zdaj naprej bomo vse delali po zdravem razumu in potem je čudežno vse tako. Zakaj? Zato, ker imamo razno razne čustvene reakcije in razne navade, ki smo si jih ustvarjali skozi odraščanje in za katere v tem trenutku niti ne vemo točno zakaj. Torej, zato, ker ne znamo v tem trenutku poiskati primarnih vzrokov za vse naše čustvene reakcije, za vse naše vedenske navade in tako naprej, jih potem tudi ne moramo odpraviti in spremeniti. Zato je zato potreben proces. Zdaj pa bomo naprej si pogledali naravne zakone. Kaj je definicija naravnega zakona? Naravni torej pomeni izvirni, neločljiv del bistva stvarnosti in resnice, ki je ni ustvaril človek. Torej narava, lahko rečemo, narava je vse, kar ni človek s svojim lastnim delom ustvaril, ampak je bilo in obstajalo tukaj že pred tem, pred je človek nekaj spreminjal. Kaj pa je zakon? Zakon je pa neko obstoječe stanje, ki je obvezujoče in nespremenljivo. Torej, to je naravni zakon. Zdaj se bomo pogledali odkritje oziroma spoznanje proti veri oziroma verovanju. Kakšna je razlika? Torej, vera je, ko si rečemo, ne verjamem, da bom umrl oziroma se poškodoval, če bom skočil z te skale, recimo. To lahko rečemo in to lahko verjamemo. Dejansko pristno lahko verjamemo, da se nam nič ne bo zgodil,
če bomo skočili z neke 100-metrske skale oziroma prepada, recimo. In potem rečemo, ne verjamemo v gravitacijo in potem naredimo preizkus in dejansko ugotovimo, da vera ni pomembna, zato ker ne glede na našo vero v nekaj, še vedno veljajo naravni zakoni. Torej, resnica oziroma naravni zakoni obstajajo tudi takrat, kadar v njih ne verjamemo. Torej, človeško verovanje je popolnoma nepomembno, ko govorimo o obstoju in delovanju naravnih zakonov. Tako kot to velja za primer gravitacije, vztrajnosti, termodinamike ali pa elektromagnetizma in tako naprej. Podobni zakoni narave ne potrebujejo nikakršne vere za to, da bi jih odkrili oziroma razumeli. Pa poglejmo, kaj je v Zaslepljenosti z vero napisal Søren Kierkegaard. Torej napisal je, lahko smo zaslepljeni na dva načina. Eden je, da verjamemo v nekaj, kar ne drži. Drugi pa je ta, da zavračamo in ne sprejemamo tega, kar drži. Se pravi, smo ignorantski. Oba načina v bistvu predstavljata nekakšno obliko vere v nekaj, kar ne drži. Sedaj pa poglejmo še razliko med zavestjo in umom. Torej, zavest ali zavedanje imamo že v brojstvu. Sposobnost bitja, da prepozna vzorce in pomen glede na dogodke, ki se dogajajo, tako v notranjosti bitja, kot v zunanjem okolju, v katerem bitje obstaja in se izraža. Pravimo zavest oziroma zavedanje. Torej, to pomeni zavedanje. Kaj pa je um oziroma umski sistem? Um si zgradimo skozi odraščanje in z umom se ne rodimo v bistvu. Torej, osnovni gradnik uma so besede, misli, slike in čustvene reakcije. In vsega tega nimamo v brojstvu, vsega tega se naučimo z opazovanjem staršev in okolice. Torej, um predstavlja in vsebuje misli in načine razmišljanja, spomine, verovanja in definicije, pa tudi čustvene reakcije. Torej, bolj kot je naš um razdvojen, bolj kot temelji na polarnosti, bolj smo skregani sami sabo in bolj smo odmaknjeni od realnosti in resnice. Torej, bolj smo shizofreni in psihopatski. Torej, shizofreni in psihopatski lahko postanemo samo takrat, kadar si ustvarimo um oziroma umski sistem. Zato je naš človeški problem tudi v tem, na kakšen način si ustvarjamo um oziroma umski sistem. Torej, umska razdvojenost in omejenost je naslednja tema. Razdvojenost in omejenost uma. Če pogledamo na primeru možganov, bi lahko našo umsko razdvojenost, ki temelji na domišljiji, ne na fizični razdvojenosti, čeprav imamo v resnici možgane iz dveh delov, ne imamo levo polovico pa desno polovico možganov, ampak v resnici naša umska razdvojenost ni pogojena s samimi možgani, ampak s tem, na kakšen način si mi skozi odraščanje um zgradimo z opazovanjem svojih staršev in svoje okolice. Torej, um bi lahko razdelili na dva večja pola, na intelektualni del in pa na intuicijo. Če pogledamo, kaj pomeni intelekt, beseda intelekt sama po sebi pomeni presojo in razumevanje. Označujemo pa jo bolj kot moškost, moško lastnost. Na drugi strani pa imamo intuicija, in sama beseda pomeni opazovanje oziroma upoštevanje. In to pripisujemo bolj kot žensko lastnost. Torej, moška lastnost je bolj lastnost logike, analitičnega razmišljanja, matematike, znanosti in pa vodenja. Tem lastnostim pravimo bolj moške. Imamo pa recimo lastnosti, kot so sočutje, holistično razmišljanje, se pravi celostno razmišljanje, kreativnost in pa upoštevanje in negovanje. Tem lastnostim pa pripisujemo
bolj žensko lastnost. Ampak zavedati se moramo, da vsak človek ima vse te lastnosti. Tudi kadar se mogoče zdi, da nima neke lastnosti, vedno jih ima, vendar ima nektere bolj izražene, druge pa bolj zatrte. Torej, mi moramo v bistvu priti tudi na kakšno zavedanje, da moramo vse te lastnosti združiti in potem dobimo holistično inteligenco, ki temelji na intelektu, ravno tako kot na intuiciji. Pravi, razumsko soustvarjanje za upoštevanjem ustvarjanja, kar pomeni, da združimo intelekt in intuicijo. To pa lahko storimo samo tako, da se v umu ne, da v umu v bistvu ne gremo v eno polarnost ali v drugo polarnost, se pravi, da ne postanemo schizofreni, razdvojeni v eno ali drugo, ali preveč usmerjeno v eno stran ali drugo stran, ampak da vse te lastnosti uporabimo na način, ki so najboljše in za nas in za vso našo okolico. Torej, če pogledamo lastnosti dominantnega intelekta, se pravi moškost, temu, če moramo mi rekli, bolj moške lastnosti. Torej, nek človek se lahko obnaša bolj moško. Se pravi, ima več lastnosti, katerim mi rečemo moške lastnosti. Torej, kadar oseba deluje preveč stališča intelekta, oziroma v narekovajih leve strani možganov, bo razvila sebično, dominantno osebnost, ki si želi nadzora in vladanja in se pusti usmerjati osnovnim poželenjem, kot so recimo poželenje po seksu, poželenje po hrani in podobnih bolj primitivnih občutkih. Če pa pogledamo dominantnost intuicije, če zapademo v drugo stran intelekta oziroma če zapademo preveč v intuicijo v našem umskem razmišljanju, potem pa postanemo oseba, ki deluje preveč stališča desne strani možganov v narekovaj, kar pomeni, da bomo razvili naivno osebnost, ki se podreja lastnim čustvom in ki sprejema podrejenost. Se pravi, temu bi lahko bolj rekli ženske lastnosti, ni pa nujno. Torej, umska razdvojenost in omejenost. Na levi strani imamo moškost, na desni pa bolj ženskost. In pri moškosti lahko, če smo preveč moški, kar se tiče intelekta oziroma razuma oziroma naše umske razdvojenosti, potem nas to vodi v prekomerno dvomljivost, v scientizem, ki smo ga prejmeli na sliki, je preveliko vero v znanost, v ateizem, v popolno zavračanje kakršnih koli duhovnih pojavov, torej v moralni relativizem, kar pomeni, da smo v bistvu enostavno povedano egoista, ne, da mu moralne vrednote prirejamo sebi uprit in drugim v škodo. Torej, vodi nas lahko tudi v avtoritarnost, kar pomeni, da želimo druge nadzirati in jih usmerjati, in pa v solipsizem, kar smo že prej rekli, da verjamemo samo sebi in da vse drugo jemljamo kot manj pomembno. Če pa delujemo preveč iz ženske strani umskega razmišljanja, torej da zapademo preveč v intuicijo, potem pa nas to lahko vodi v naivnost, v slepo vero, da vse sprejmemo tako kot je, v verski ekstremizem, v podrejenost, v suženstvo in konec koncev tudi v solipsizem. To je lastnost, ki je zanimivo, ne? Značilna za obe polarnosti. Torej, v katerokoli polarnost umskega delovanja zapademo, vedno bolj postajamo solipsisti. Se pravi, vedno bolj verjamemo samo svojemu umu, svoji tej umski omejenosti, vse drugo pa jemljamo kot manj pomembno. Torej, z nagnjenostjo v katerokoli polarnost se podrejamo lastnemu umskemu nadzoru. To je zelo pomembno razumeti. To na sliki piše mind control.
Naš je večinoma strah, da bi nas nekdo nadzoroval, da bi nas nekdo vzpostavil umski nadzor nad nami in nas manipuliral kot marioneto, tako kot vidimo na sliki. Ampak v resnici je pa dejstvo to, da mi dopuščamo samemu sebi, da nas nadzoruje naš lastno ustvarjen umsko-zavestni sistem na ta način, ko smo ga zdaj opisali, da zapademo preveč v levo ali preveč v desno stran umskega izražanja. Se pravi, to je tudi problem, ki ga moramo odpraviti s tem, da se ga najprej zavedamo. Torej, zdaj smo pogledali ta problem umske razdvojenosti na primeru posameznega človeka. Zdaj pa te posledice se hkrati tudi akumulirajo na celotni družbi. In na isti način lahko pogledamo to razdvojenost pogleda na svet v stališča celotne družbe. Torej, ljudje, ki so preveč usmerjeni v moške značilnosti razmišljanja, bodo delovali bolj po principu naključnosti. Ljudje, ki so pa bolj nagnjeni k lastnostim ženske polarnosti razmišljanja, pa so bolj nagnjeni k determinizmu. Zdaj bomo pogledali, kakšna je razlika. Se pravi, naključnost pomeni, da takšni ljudje verjamejo, da je vesolje eno veliko naključje. Verjamejo, da je stvarnik ne obstaja in da v naravi ni inteligence. Se pravi, da narava sama po sebi je neka mrtva stvar, ki pač obstaja po naključju in da dejansko nima pomena. Torej, prav tako verjamejo, da duhovni, moralni, naravni zakoni ne obstajajo. Kot tudi, da obstoj nima namena, da je sam sebi namen. Torej, namen obstoja je zgolj preživetje in nič drugega. Torej, značilno za scientizem, ateizem in totalitarizem je pač ta levi način polarnega razmišljanja, ki temelji na naključnosti. Zdaj, če pa pogledamo ljudi, ki so preveč nagnjeni v desno stran možgan oziroma v determinizem, pa verjamejo, da Bog nadzira vsak dogodek stvarnosti. Prav tako verjamejo, da vsi dogodki so vnaprej določeni, zato se ne da nič spremeniti, kot tudi recimo, da svoboda izbire ne obstaja in da je to iluzija. Prav tako verjamejo, da je vsakršna akcija na dolgi rok brez pomena, ker je pač vse že vnaprej določeno. In takšen način razmišljanja je značilen za verski ekstremizem in za sužensko miselnost. Torej, kot vidimo, če se v svojem umskem razmišljanju preveč zapademo v katerokoli polarnost, ali v levo, ali v desno, potem ne vidimo resnice takšne, kot je v resnici. Ker kot vsi vemo, obstaja ta že zelo stari rek, da resnica je vedno nekje vmes. In ta rek ni kar tako nastal, ker je bilo nekomu dolg čas, ampak v bistvu ta rek izraža resnico. Ampak se pravi, večino ljudi potem dojema, da je rešitev tega problema polarnosti uma to, da poskušamo to levo in desno polarnost dojemanja balansirati, se pravi uskladiti, tako kot neko tehtnico na sredini. Ampak to je napačno razmišljanje. Mi moramo vse te in levopolarne načine razmišljanja in desnopolarne načine razmišljanja odstraniti, popolnoma odstraniti samo odpuščanjem in samo iskrenostjo in sprejemanjem odgovornosti za takšne vzorce razmišljanja in potem jih enostavno nimamo več in nam ostane samo še zavedanje sveta takšnega, kot je v resnici. Torej, resnica, svet takšen, kot je v resnici, vsebuje samo naravne zakone, ki predstavljajo določeno komponento in pa vsebuje tudi svobodno voljo, ki predstavlja izbirno komponento, to smo pa mi kot živo bitje. Mi kot živo bitje imamo v vsakem trenutku izbirno komponento, svobodno voljo,
Kar pomeni, da se v vsakem trenutku lahko odločamo, čemu bomo posvečali pozornost in kaj bomo ustvarjali. Ta določena komponenta pa so naravni zakoni, ki jih ne moremo spreminjati, ki enostavno obstajajo, takšni so in dokler jih mi ignoriramo, bomo ustvarjali trpljenje. Zdaj pa vprašanje, kakšna je človekova narava? Torej, a je človek po naravi nagnjen k levemu in desnemu načinu razmišljanja, je torej človek po naravi zloben, je človek po naravi dober, ali kakšen je človek po naravi? To je zelo pomembno vprašanje. Torej, človekova narava, je človek po naravi dober ali slab? Človek po naravi ni v svojem bistvu ne dober in ne slab. Namesto tega moramo upoštevati življenjske pogoje in okolje, v katerem človeško bitje obstaja, ki v veliki meri vplivajo na obnašanje človeka in s tem ustvarjajo trenutno človeško stanje. Torej, narava človeka ni, da bi bil dober ali slab. Človek je samo produkt svoje okolice in pač svoje izbire glede tega, kako se bo sam obnašal in katere informacije bo sprejel, katere bo pa zavrnil. Torej, še ne vemo v bistvu, kakšna je človekova narava. Človeška bitja smo programabilna, učljiva. To je narava človeka. Zakaj? Če pogledamo, kaj je v bistvu narava stvari? Kaj je narava ekrana? Narava ekrana je to, da projekcira sliko. To je njegova narava. To je nekaj, kar ekran počne v svojem naravnem stanju. Kaj je narava avtomobila? Narava avtomobila je, da ga lahko vozimo v krog, da ga lahko prižgemo in da ustvarja energijo, ki jo lahko porabimo za to, da se z njim nekam peljemo. To je narava avtomobila. Torej, kaj je narava človeka? Narava človeka je, da je učljiv, da je programabilen, tako kot računalnik. S tem ne pravim to, da je človek enak kot računalnik, da je človek enak kot stroj. Ne, pravim samo to, da je človek učljiv podobno, kot je računalnik učljiv oziroma programabilen. Torej, človeško stanje. Človeška bitja smo programabilna, podobno kot je programabilen računalnik. Kot pri računalniku, če ima človeško bitje slabo formatiran dotečni sistem, torej, če otrok ima neprimerne pogoje pri razvoju, če ima slab operacijski sistem, torej, če odrašča v neprimerni kulturi, in če ima slabe programe, torej, napačno togo in dogmatično prepričanje, potem bo ta človek, oziroma izhod tega človeka, človeško vedenje na zaslon, ki je v bistvu življenje, slab in bo prispeval k množičnemu poslabšanju razmer. Podobno kot pri računalniku so pri človeku naši vedenski vzorci v veliki meri odvisni od našega programiranja, torej od kvalitete informacij, ki smo jih sprejeli, sprocesirali in na podlagi katerih so ustvarjamo in delujemo. Torej, če damo smeti not, dobimo smeti ven. Če damo kvalitetne informacije v človeka, dobimo kvalitetno informacije ven in kvalitetna dejanja ven. Zelo pomembno je, na kakšen način izobražujemo otroke, kakšne informacije jim podajamo. Če jim podajamo slabe, neprimerne informacije, če jih vzgajamo v neprimernem okolju, potem bodo ti otroci ustvarjali isto. Ustvarjali bojo to, kar so sami doživljali, se pravi slabe informacije bojo dajali naprej svojim otrokom in slabe pogoje bojo ustvarjali za svoje potomce. Zdaj pa si pogledamo, kako gradimo svojo realnost. Torej, najprej imamo znanje, ki predstavlja v bistvu vhod, razpoložljive informacije. Torej, to predstavlja potencialno znanje, ki ga lahko pridobimo, razumemo in se po njem ravnamo. To je ta osnovna, temeljna,
osnova, pač kjer mi jemljemo svoje informacije iz okolja in ki jih pač lahko pridobimo. Ten drugi del, ki temelji na znanju, je razumevanje oziroma procesiranje. To se odraža v procesu odločanja. Torej, ti procesi se odvijajo v človekovi zavesti in človekovem umu na podlagi razpoložljivih informacij. Torej, tretji del pa je modrost, ki predstavlja izhod. Torej, modrost predstavlja človekovo obnašanje. Obnašanje vsakega posameznika temelji na kvaliteti njegovega procesa odločanja, ki pa je odvisen od kvalitete posamezniku razpoložljivih informacij. Torej, ta proces temelji na prejšnjih dveh. Torej, kakovost modrosti, kakovost človeškega obnašanja temelji na kakovosti procesa odločanja. Kakovost procesa odločanja pa temelji na kakovosti razpoložljivih informacij. In na koncu, na vrhu imamo ustvarjen rezultat, torej našo realnost. Torej, to je ta soustvarjena realnost. Realnost ustvarjamo vsi skupaj, ne samo vsak posameznik zase, ampak hkrati tudi vsi skupaj. Se pravi, dejanja oziroma posledice dejanj vseh posameznikov se na koncu seštejejo in tako dobimo skupno realnost, v kateri živimo. Torej, kvaliteta ustvarjenih pogojev, v katerikoli družbi temelji na akumulirani kvaliteti človeškega vedenja v tej družbi. Torej, ali vsi skupaj ustvarjamo red, ali vsi skupaj ustvarjamo kaos. Če pogledamo današnji sistem, imamo v njem več kaosa kot reda. Zakaj? Zato, ker red je vzpostavljen takrat, kadar sistem deluje brezhibno, kar pomeni, da v njem ni trpljenja. Če je v sistemu veliko trpljenja, potem imamo kaos. Zakaj? Zato, ker kadar imamo kaos, se ravnamo po nekih principih, za katere, se pravi, kjer hkrati ignoriramo posledice, ki niso zdravorazumske. In tako ustvarjamo kaos, ker ustvarjamo trpljenje. Se pravi, nekdo, ki ne ve, kako ustvariti pogoje, ki bodo dobri za vse, za življenje, za dostojnost tega življenja, potem ne ve, kako se ravna. Ne? Potem dela nekaj naključno, reče, aha, bom pa probil tole, pa ne bom niti gledal, kakšnih posledic bom ustvaril s tem, ampak bom samo naredil, ker se tak, to zdi za mene v redu in bom pač se ravnal tako, kot se meni zdi. In ne bom, bom ignorantski do vseh negativnih posledic. In se pravi, na tak način bom ustvaril kaos. Če hočemo ustvariti red, se moramo obnašati po načelih, ki so najboljše za vse. To pa pomeni, da upoštevamo vse negativne posledice, ki jih povzročamo z našim obnašanjem in da potem enostavno teh posledic ne ustvarjamo več. In potem tukaj se še enkrat vidi, kako pomembno je, katere razpoložljive informacije imamo na voljo, zato ker se na podlagi teh informacij lahko učinkovito odločamo, tako da se ravnamo v dobro vseh in ne v škodo. Če pogledamo današnje medije, lahko vidimo, da v bistvu tiste glavne vzroke problemov, ki jih imamo kot družba, v medijih ne prikazujejo. Zato ker, da ljudje ne bi spoznali v bistvu, da lahko dejansko odpravimo vzroke problemov. To pa smo mi sami, naš umsko zavestni sistem. Zdaj pa si pogledamo še princip in načela, torej načela naravnega zakona. Princip oziroma načelo prihaja iz latinskega samostalnika principium, kar pomeni začetek, izvor oziroma teme. Torej, kar je najprej glavno, kar je najprej na vrsti, vodilno, kar je najbolj pomembno. Torej, kar se upošteva predvsem ostalim, to je princip. Pa si pogledamo splošna načela naravnega zakona. Torej, naravni zakon se izraža v sedmih temeljnih principih in dodatnim osmim principom, ki vse prejšnje povezuje. Ti principi predstavljajo glavni ključ do razkritja in razumevanja univerzalne modrosti in znanja za ustvarjanje želenega. Torej, če ne poznamo naravnih zakonov, potem bomo brcali v temo in poskušali ustvarjati
dostojno življenje za vse in zabavno življenje in tako naprej, ampak tega ne bomo dosegli, zato ker ne bomo upoštevali naravnih zakonov, ki so, ki se jih ne, katerim se ne moremo izogniti. Torej, teh sedem načel lahko vidimo zdaj na ekranu. In sicer prvo načelo je načelo mentalnosti ali spiritualnosti, drugo je načelo ujemanja, tretje je valovanja, četrte polarnosti, peto ritma ali nihanja in ravnovesja, šesto vzroka in posledice in pa sedmo je načelo spola oziroma načelo enosti in enakovrednosti. Pa vam bom povedal, zakaj sem jaz osebno načelo spola preimenoval v načelo enosti in enakovrednosti. Torej, teh sedem načel, ne, naravnega zakona se nisem izmislil, to so načela, ki so jih učile že prav civilizacije. Jaz jih bom tukaj samo povzel. Torej, prvo načelo naravnega zakona je načelo mentalnosti oziroma spiritualnosti. Torej, vse, kar obstaja, je po svoji naravi mentalno oziroma ali spiritualno. Stvarnost je mentalna. Misli vodijo v ustvarjanje stvari in dogodkov. Skozi misli in razmišljanje si ustvarjamo obstoječe stanje in kvaliteto naše izkušnje na zemlji. Torej, zato smo odgovorni za vse, kar ustvarjamo tako, da smo odgovorni za vse, o čemer razmišljamo. Ker če vidimo, vse se najprej začne z mislijo, šele na to potem nekaj udejanimo v fizični realnosti. In to je princip mentalnosti. Torej, če pogledamo Lao Tzuja, ki je bil eden zelo zdravorazumskih ljudi iz pradavne zgodovine, on je napisal naslednje: previdno izbiraj svoje misli, ker postanejo besede. Previdno izbiraj svoje besede, ker postanejo dejanja. Previdno izbiraj svoja dejanja, ker postanejo navade. Previdno izbiraj svoje navade, ker gradijo tvoj značaj. Previdno izbiraj svoj značaj, ker si z njim ustvarjaš usodo. In tukaj lahko isto vidimo ta pomembnost mentalnosti, torej da se vse začne v mislih, v mentalnem svetu. Torej, jaz pa bom temu dodal to, da ne izgovarjaj se na človekovo naravo, ker si sam odgovoren za svoje misli. Ljudje se danes radi izgovarjamo, da je pač človekova narava takšna, da je človek egoist, da je len, da je sebičen in podobno. Ampak kot smo prej ugotovili, to ne drži. Človekova narava je samo to, da je človek učljiv in programabilen, da se ga da naučiti stvari, da se človek lahko sam nauči stvari. Zato se ne moremo prelagati odgovornost na to, kakršni smo, na to, da smo pač taki po naravi. Ker je to že skregano samim pomenom besede človekova narava. Torej, odgovorni moramo biti za svoje misli, za svoje občutke in za svoje dejanja. In vedno delovati, misliti in delati praktično tako, torej po principu, da ne delamo drugim tega, kar ne želimo, da bi drugi delali nam. In to je princip, ki je najboljši za vse. Potrebno ga je le udejanjiti. Vsak izmed nas mora ta princip udejanjati v vsakem dihu življenja. In to ne moremo narediti kar tako, s tleskom prstov in se odločiti, od zdaj naprej bomo pa vse delali tako. Zato je potreben proces, v katerem najdemo vse vzroke, v katerem diagnosticiramo vse vzroke za naše sedanje razmišljanje in za naše sedanja čustva in ravnanja in navade, da jih potem lahko odpravimo in zamenjamo lastne principe dela s temi, ki so najboljši za vse nas. Drugo načelo naravnega zakona je načelo ujemanja ali korespondence. To, kar je zgoraj, je enako tistemu spodaj. In tudi to, kar je spodaj, je enako tistemu zgoraj. Torej, če pogledamo stvarnost kot na makrokozmus, kar pomeni celotnost stvari, in mikrokozmus, najmanjši sestavni del stvari, potem se te dve realnosti zrcalita druga v drugi.
Torej, univerzum je holografski, na vseh ravneh je podoben samemu sebi. Torej, če vam dam praktičen primer, če mi navznoter v svojem umu razmišljamo sebično, če mislimo samo nase, če želimo samo sebi dobro in ignoriramo posledice, ki jih s tem ustvarjamo za druge, potem bomo to odražali tudi navzven. Potem bomo te misli začeli izvajati tudi v realnosti. To je princip ujemanja. A pa če recimo pogledamo naravo, lahko vidimo, ne vem, lahko pogledamo atome, pa vidimo, da naj bi se atomi vrteli okrog jedra. In podobno kot se recimo v našem Sončju, planeti vrtijo okrog Sonca. To je spet ujemanje ali korespondence, se pravi v mikrokozmosu se stvari na podoben način odražajo tudi v makrokozmosu oziroma obratno. Tretje načelo je načelo valovanja ali vibriranja. Torej, nič ne miruje, vse se premika, vse valovi. Na najbolj osnovni ravni je ves univerzum in vse, kar ga sestavlja, čista energija valovanja, ki se odraža na različne načine. Univerzum nima resnične trdnosti kot take. Materija je samo energija v določenem stanju valovanja. Torej, če pogledamo recimo mizo ali pa steno, mi jo dojemamo kot stabilno, kot mirujočo stvar. Ampak če bi dovolj pogledali z mikroskopom, dovolj na mikroravn, bi ugotovili, da stena ni nič drugega kot energija v atomih, ki se nenehno premika in valovi. Se pravi, nič, kar mi zaznavamo kot fizično realnost, ni dejansko trdno, ampak valovi. In pač to je princip, to je načelo, naravni zakon, ki obstaja vse povsod. Četrto načelo je načelo polarnosti. To načelo pravi, vse je dualno, vse ima dva pola, vse ima svoj par nasproti. Vsak par nasproti je po svojem bistvu identičen, vendar različen v stopni. Kaj to pomeni? To pomeni, da recimo mi polarnost, imamo v bistvu dve vrsti polarnosti. Ena je umska polarnost, ki si jo mi ustvarimo v našem umu, v domišljiji. Druga pa je resnična, naravna polarnost, ki jo v bistvu samo mi dojemamo kot polarnost. V resnici pa je to nasprotje, ki se izničuje. Se pravi, če pogledamo na primeru toplote. Če imamo neke te toplotne energije veliko, potem mi dojemamo to kot vročina. Če pa imamo te toplotne energije manj, pa to dojemamo kot mrzloto. In v našem umu mi to dojemamo kot polarnost, kot nasprotje. V resnici pa je to eno in ista stvar. Je samo več energije ali manj energije. Če energije manj, se stvari ohlajajo, če energije toplotne več, se stvari segrevajo. Se pravi, v resnici ta ločena polarnost med tema dvema poloma ne obstaja, ker je ta obe dve polarnosti sta del iste stvari, torej te energije toplotne. In v naravi, v stvarni naravi je vedno tako. V naši umski naravi, kako um deluje, pa ni vedno tako, ker v umu si pa ustvarjamo polarnost, ki je nasprotna in s tem, ko si ustvarimo eno polarnost, recimo, če vzamemo primer jeze, oziroma ne, če vzamemo primer sreče in žalosti, hkrati, ko mi ustvarimo srečo, mi ustvarimo tudi žalost, čeprav se mogoče v prvem momentu ne zdi logično. Ampak s tem, ko raziskujemo svoj um in kako deluje, lahko ugotovimo, da če smo, a pa če vzamemo drug primer, recimo bo mogoče lažje, vzamemo primer lepote in pa grdote. S tem, ko smo mi nekaj definirali kot lepo, smo hkrati s tem, pa tudi če v bistvu tega nismo hoteli, definirali nekaj, kar je grdo. Recimo, če definiramo, da so suhe ženske lepe ženske, potem hkrati s tem definiramo tudi, da so grde ženske grde. In to bomo tudi občutili kot energetsko reakcijo v našem telesu, ker si bomo v tem ustvarili
frikcijo, ki ustvarja občutek. Torej, moramo ločiti to polarnost, naravno polarnost, kjer dejansko polarnosti ni in imamo samo dojeto polarnost, v resnici je vsaka naravna polarnost samo del iste stvari, po drugi strani imamo pa umsko polarnost, ki pa je dejanska polarnost, ki jo mi ustvarimo s tem, ko ustvarimo samo en del polarnosti. Krati mi ustvarimo tudi drug del polarnosti. Torej, na nek način je ta podobnost med naravno polarnostjo in med umsko polarnostjo, ker tudi recimo toplote ne moramo imeti brez tega, da je na neki drugi točki manj te energije, ker se je prestavlja iz ene točke na drugo. In po tej plati je podobno umski polarnosti. In pa kak, razlika pa je v tem, da mi v naravi recimo lahko balansiramo stvari. Se pravi, vedno imamo prisotno to energijo toplote, imamo jo lahko samo več na nekem mestu ali pa manj in potem jo uravnavamo, jo balansiramo. V umu, ko se mi ustvarimo energetsko miselno polarnost, pa imamo to polarnost energetsko, se pravi, vedno obstaja, dokler tej polarnosti dajemo energijo. Ampak mi lahko hkrati to polarnost povsem odstranimo, tako da ji nadajamo več energije. Tako da enostavno tej umski polarnosti ne dajemo miselne pozornosti. In potem šele vidimo svet, kakršen je v resnici, brez našega ego filtra, ki vsebuje te umske polarnosti. Torej, skrajnosti se srečajo, vsa nasprotja je mogoče izničiti. To velja za vsakršno polarnost. Kaj peto načelo je načelo ritma, nihanja ali ravnovesja. Torej, vse se giblje v ritmu, vse ima svoje plimovanje, vse stvari rastejo in padajo. Gibanje nihala se manifestira povsod. Merilo zamaha v levo je merilo zamaha v desno. Torej, vse teži k ravnovesju tudi. To lahko opažamo v naravnih ciklih narave, kjer se plimovanje dviguje in spušča, kjer imamo sušna obdobja in pa deževna obdobja, kjer imamo topla obdobja pa mrzla obdobja. Spravi, vse te, vsa ta nihanja sama sebe poskušajo uravnoteži. In to se, tega se ne da kar ustaviti in zato je pomembno, da se zavedamo, da v naravi stvari delujejo po ritmu v nihanju. In če, recimo, znajdemo se lahko v situaciji, ko moramo plavati proti toku, in takrat pač plavamo težje. Lahko se pa v nekem drugem primeru znajdemo v situaciji, ko plavamo s tokom, in takrat pač plavamo lažje in hitreje. In pač to je ta princip, po katerem se zavedamo, da se pravi, sam ta ritem narave še ne pomeni, da mi moramo v bistvu slediti temu ritmu, ampak samo to, da je določene stvari težje dosežiti v nekem momentu, kot pa v nekem drugem. Torej, šesto načelo, to je načelo vzroka in posledice. Vsak vzrok ima svojo posledico, vsaka posledica ima svoj vzrok. Vse se zgodi po določenem zakonu. Torej, slučaj je zgolj beseda za pojav, katerega zakonov oziroma vzrokov še ne poznamo, še nismo prepoznali. Obstaja veliko ravni kauzalnosti, vendar nič ne uide temu zakonu. Torej, nihče ne more uideti zakonu vzroka in posledice. Karkoli naredimo, karkoli razmišljamo tudi, karkoli čutimo, oziroma kakorkoli čustvujemo, vse, kar naredimo, kar ustvarimo, ima v svoje posledice, prav tako ima v svoje vzroke. In zato je pomembno, da naše vzroke za naše ravnanje naravnamo tako, da bodo posledice teh vzrokov vedno kar se da najboljše za vse, kar pomeni, da posledice ne bojo ustvarjale v svetu zlorab življenja, ampak da bojo ustvarjale dostojno življenje za vse. Spravi, zato je zelo pomembno, da se zavedamo vseh svojih vzrokov, zakaj nekaj počnemo in da vse te svoje vzroke
poravnamo in uskladimo s tem, kar je najboljše za vse nas in za vso življenje. Torej, raven posledic, če pogledamo na fizični ravni, raven posledic torej, je odražena v fizičnem svetu. Na tej fizični ravni se manifestira realnost kot posledica vseh vzrokov. Raven posledic obsega vse, kar se je že zgodilo, zato raven posledic ne vsebuje moči oziroma možnosti za spremembe. Kar se je zgodilo, se ne da preklicati. Časa se ne da zavrteti nazaj, posledice so postale del realnosti, del resnice. Človeško zavedanje je večinoma ujeto v raven posledic, kar pomeni, da človeštvo kot celota ignorira vzroke, ki jih ljudje sami ustvarjamo in sprožamo, in katerih posledice vodijo v samo povzročeno trpljenje. Zdaj pa pogledamo še raven vzrokov, to je pa mentalna raven, oziroma spiritualna raven. Na tej ravni se ustvarjajo in začnejo udejanjati vzroki, še preden se manifestirajo na fizični ravni posledic. Ta raven vzročnosti vsebuje vzročne dejavnike, torej zakaje, ki so temelj in izvor vseh manifestiranih stvari in dogodkov na ravni posledic. Vsa moč za spremembe torej leži tukaj, v mentalni ravni. Zavedanje ljudi se mora premakniti iz ravni posledic v raven vzrokov zato, da lahko spoznamo in razumemo vzroke življenjskih okoliščin, ki jih vsak sam in vsi skupaj ustvarjamo v življenju. Šele potem bomo ljudje zmožni so ustvarjati našo skupno realnost v zavednem stanju namesto v nezavednem stanju. Torej, ko se bomo zavedali vzrokov vseh svojih dejanj, bomo lahko šele te vzroke popravili in spremenili tako, da bodo posledice naših dejanj najboljše za vse nas. In da ne bomo z našimi vzroki dejansko ustvarjali posledic, s katerimi zlorabljamo življenje in s katerimi dopuščamo zlorabo življenja. Če pogledamo raven vzrokov, mentalni svet, oziroma zakaj, vsak moč za vpliv na spremembe leži tukaj. Zato moramo sem usmeriti svojo pozornost. Na raven posledic pa je fizični svet ustvarjena realnost. Torej na tej ravni nimamo nobene moči za vpliv na spremembe. To je ujeta človeška zavest. Tu smo ujeti v našem razmišljanju. Mi se moramo preusmeriti svojo pozornost na raven vzrokov, zakaj ljudje počnemo, kar počnemo. Sedmo načelo, če pogledamo, to je predzadnje načelo, je pa načelo enosti in enakovrednosti. Jaz sem ga preimenoval, ker po teh starih ljudskih oziroma prastarih civilizacij, oni so ti v bistvu to načelo poimenovali načelo spola, ne, ker se vse izraža kao v spolu. Torej, zakaj spol? V enem v vsem se odraža spol, teda vsako živo bitje vsebuje vse lastnosti obeh dojetih značilnosti spola. Torej, vsako bitje je celostno, enostno. Po zakonu mentalnosti tudi spol izvira iz mentalne ravni. Torej, bitja so lahko nagnjena bolj k moškim ali pa ženskim dojetim lastnostim in izrazom spola, čeprav vsako živo bitje vsebuje vse lastnosti, torej obeh spolov. Zato se tudi posameznikova osebnost in pogled na svet lahko prevesi izrazito v en ali drug vidik. Torej, če pogledamo še enkrat načelo enosti in enakovrednosti oziroma spola. Vse, kar obstaja, obstaja v enosti in je celostno. To pomeni, da je ves univerzum na svoji najbolj osnovni ravni povezan in nedeljiv. Vse, kar obstaja, je nedeljiv del življenja in tem osnovnem bistvu je vse življenje enakovredno. Vse, kar obstaja v zavedanju, je enakovredno in vsako živo bitje je enakovredno. Zato sem jaz to poimenoval v sedmo načelo, torej v enost in enakovrednost, ker sta oba spola tudi enakovredna in ker oba spola vsebujeta vse lastnosti obeh spolov. In če zdaj pogledamo prikaz vseh teh naravnih zakonov, jih lahko prikažemo s sedmimi krogi. Ampak,
vse skupaj bolj izgleda, ne, če dodamo še ta osmi krog, osmo načelo, ki mu lahko rečemo izgubljeno načelo. In kaj mislite, kaj bi bilo to osmo izgubljeno načelo? To osmo izgubljeno načelo se imenuje briga oziroma mar, oziroma po angleško bi temu rekli care, what we care about. Se pravi, to je to osmo načelo, na katerega večinoma radi pozabljamo. Briga oziroma mar, izgubljeno načelo je torej načelo brige. To, za kar nam je mar v vsakem dihu, predstavlja gonilno silo za naše misli in dejanje. Zato lahko na brigo gledamo kot na ultimativni generator kvalitete naše izkušnje. To načelo se imenuje tudi generativno ali ustvarjalno načelo. In če pogledamo ta znak prostozidarjev, v bistvu imajo nasred črko G, ki naj bi predstavljala to generativno načelo. Generativnost pa izhaja iz latinske besede generare, ki pomeni zaploditi, povzročiti oziroma ustvariti. Torej, mar, briga. Stvari, za katere nam je dovolj mar, da vanje vložimo svojo voljo in trud, so stvari, ki jih na koncu dejansko ustvarimo v tem svetu. Svet je takšen, kot je, ker večini ljudi ni dovolj mar za spremembe skozi lastna dejanja, pa če tudi govorijo o tem, da bi radi, da se stvari spremenijo. Torej, ugotovili smo že, da ljudje večinoma radi govorimo o tem, kako bi morali biti in kako bi morali stvari spremeniti in kako bi radi, da bi stvari bile. Ampak hkrati pa nas ne briga dovolj, nimamo dovolj brige, da bi sami svojimi dejanji zgledno to udejanjali. Torej, kako si te samoomejenosti dejansko ustvarjamo, če pogledamo? Ker zakaj nam ni mar za te stvari? Oziroma, kaj nam preprečuje, da bi nam bilo dovolj mar za to, kar je najboljše za vse nas? Ker očitno je, da sistem, v katerem je revščina, v katerem obstajajo zlorabe življenja, ni najboljši za vse nas. Torej, kaj nam preprečuje to, da bi dejansko sami s svojim zgledom vedno v vsakem dihu stali za to, kar je najboljše za vse nas? Pa poglejmo še enkrat, omejujejo nas pri tem naši omejujoči umski okviri, ki so lahko politični, verski, pardon, denarni, znanstveni, ali pa new agerski, ampak če vse to skupaj pogledamo, ne? Vsi ti omejujoči umski okviri predstavljajo vero. Vero v stvari, ki niso resnične. Torej, egoizem je problem. Torej, kako si te samo omejenosti dejansko ustvarjamo? Pa se moramo vrniti nazaj na dojemanje. Torej, človeško dojemanje ni v skladu z realnostjo, ker si ga zameglujemo z egom, ki vključuje miselno domišljanje in čustvene reakcije, kot smo že rekli. Torej, dve najpomembnejši življenjski plačilni sredstvi sta čas in pozornost. V karkoli vložimo svoj čas in svojo pozornost, oziroma svoj trud, dobimo nekaj v zameno, vedno. To povračilo lahko pride v obliki znanja, razumevanja, veščine, pridobivanja moči iz samodirekcije ali pa kakih drugih posledic, torej, ampak to dobimo le, če modro investiramo svoj čas in svojo pozornost. Prav, če svoj čas in svojo pozornost ne investiramo v nekaj, kar je dobro za nas in hkrati za vse, potem bomo ustvarili posledice, s katerimi bomo ustvarili trpljenje. Torej, denar ni plačilno sredstvo, dejansko realno plačilno sredstvo. Denar ni dejansko plačilno sredstvo, je iluzija. Dovoljenje, da lahko nekaj menjamo, vzamemo. Za vse stvari dejansko plačamo s časom in z pozornostjo, kar pomeni z delom.
To je zelo pomembno dojeti. Denar se trenutno še vedno uporablja kot omejevalec pretoka dela in energije, čeprav jo je na pretek. Primer, recimo, fasade propadajo, pa ni denarja za popravila. Delavcev oziroma dela je celo preveč. Veliko ljudi je, ki bi lahko in ki bi tudi želeli popraviti, recimo, neko fasado. Ampak, ker ni denarja, se to ne zgodi. Se pravi, denar omejuje pretok dela in energije. Drug primer, hrane oziroma energije, lahko tudi električne ali pa v obliki hrane, je preveč. Mečemo jo v smeti, a revni ljudje nimajo denarja, da bi si jo kupili. Se pravi, denar zopet omejuje zdravorazumski pretok dela in energije. In mi narobe dojemamo denar že ves ta čas, ker mi dojemamo, da denar spodbuja gospodarsko rast, da denar spodbuja gospodarsko aktivnost. Ampak v resnici pa denar deluje kot upornik. Če denarja ni, potem se nič ne zgodi, čeprav bi se lahko. In zato mi denar napačno dojemamo kot neko iluzijo, po kateri se ravnamo in ki nima nobene veze z realnostjo. Torej, dve najpomembnejši spiritualni oziroma življenjski plačilni sredstvi, resnični plačilni sredstvi, realni plačilni sredstvi, sta čas in pozornost. Zato moramo stremeti k izboljšanju kvalitete preživljanja našega časa in posvečati pozornost tistim stvarem, torej informacijam in tistemu delu, na podlagi katerih bomo izboljšali sebe in stanje človeštva kot celote. Takšen napor predstavlja najpomembnejšo in najbolj dragoceno investicijo našega časa. Kakršenkoli drug napor, kakršnakoli druga investicija našega časa je zguba našega časa, zato ker bomo samo ustvarili še več slabih posledic, kar pomeni, da bomo še bolj uničili svet, ustvarili še več trpljenja in ne bomo ustvarili nič pametnega, ne za nas in ne za naše soljudi in naše potomce. Torej, vprašati se moramo, s čim zapravljamo čas, čemu posvečamo pozornost. In najpomembnejše, kaj kvalitetnega dobivamo v zameno za svojo investicijo spiritualnega življenjskega plačilnega sredstva. Kaj dobimo v zameno s tem, da cel dan sedimo pred televizijo? Kaj dobimo v zameno s tem, da celo življenje delamo v službi za osebne dobičke nekih ljudi, ki sedijo v upravi? Kaj dobimo za to, da smo prisiljeni živeti v sistemu, v katerem nas je kar naprej strah, da bomo izgubili službo in da ne bomo imeli dovolj denarja za živeti, kar je naša osnovna človekova pravica. Ne samo človekova, ampak kar je osnovna pravica vsakega živega bitja, ker smo vsi enakovredni in s tem, ko se rodimo, imamo pravico, da poskrbimo zase tako kot za druge, zato da lahko živimo dostojno in zato da ne omejujemo nikomor drugemu tega, da lahko živi dostojno. Torej, zakaj mi še vedno investiramo svoj čas v to, da omejujemo drugim dostojno življenje? To se moramo vprašati. Torej, kako kvaliteta našega vloženega časa in pozornosti vpliva na naš svet? Tukaj velja princip ujemanja oziroma korespondence. Torej, v karkoli vložimo svoj čas in svojo pozornost, svoj trud, dobimo nekaj v zameno. To povračilo lahko pride v obliki znanja, razumevanja, veščine, pridobivanja moči samodirekcije, a le, če modro investiramo svoj čas in svojo pozornost.